Dragi prijatelji, Slovenija potrebuje spremembe. Slovenija potrebuje reforme. Naj vas včerajšnja poročila o gospodarski rasti ne preslepijo. Kriza vrednot, ki je pripeljala do gospodarske krize, nas je spravila na koleno. Več kot 115 tisoč ljudi je še vedno brez dela. 8 tisoč ljudi vsako leto zapusti Slovenijo. In ker je ključno, mladi si svojih priložnosti ne iščejo več v Sloveniji, ampak v tujini. Zato, prav zato se mora Slovenija spremeniti. Slavni Albert Einstein je nekoč zapisal, največja neumnost je početi iste stvari in pričakovati drugačne rezultate. Seveda pa se spremembe ne bodo zgodile same po sebi. Mi, krščanski demokrati, moramo biti gonilna sila teh sprememb. Imamo izredno težko nalogo. Se je v narodu zasidalo prepričanje, da je neumen tisti, ki dela pošteno in je lojalen do svoje domovine. Ne pomaga nam pritoževanje, pomagajo samo aktivna dejanja. Če želimo drugačno Slovenijo, potem se moramo vedno odločati za resnico. Tudi takrat, ko nas bo bolelo in ko nam bo politično škodovalo. Bistvena razlika med krščanskimi demokrati in sedanjo vlado je v pogumu. Krščanski demokrati smo Sloveniji ponudili ukrepe, ki so nujni, da se iztrgamo iz začaranega kroga stagnacije. Verjemite mi, da je potrebna velika mera poguma, da zagovarjaš ukrepe, ki niso všečni, vendar je jasno, da delujejo. Krščanski demokrati je očitno, da si to upamo. Če bi slovenske težave lahko rešili z dodatnim zadolževanjem, potem bi bila Grčija že davno rešena. Če bi državo lahko rešili z masivnimi državnimi investicijami, potem bi nas mogel T6 že davno rešiti. Naš sedanji ekonomski model je nevzdržen. Dolgoročno ni mogoče več trošiti, kot ustvarimo. Prav naša generacija mora prevzeti odgovornost, da nehamo obremenjevati prihodnje generacije. In zdaj bistveno. V krizi sedanji nismo zaradi kapitalizma ali neoliberalizma. Slovenija pravega kapitalizma, še manj pa neoliberalizma, niti nikoli ni imela. Krizo ni povzročil neoliberalni prosti trg, ampak socialistični pajdaški dogovori. Slovenski ekonomski model zadnjih let je bil očitno dogovorna ekonomija, kjer so se strici iz ozadja na vampih dogovorili za kredite brez vsakršnega resnega kritja. Politično nastavljeni bankiri pa so na lepe oči delili denar menedžerjem, kot so Šrot, Kordež, Kraševec, Časar in Lovšin. Denar očitno ni poznal političnih barov. Združeval je tako rdeče, kot tudi rumene. Krščanski demokrati si želimo drugačne Slovenije. Krščanski demokrati si želimo Slovenije, ker bomo imeli vsi enake izhodiščne možnosti, ker bomo lahko uresničili svoje talente in ker bomo imeli delo in dostojno plačilo. Krščanski demokrati si želimo Slovenije, ker nas zaradi političnega ali verskega prepričanja ne bodo šikanirali in zmerjali z izdajalci. Želimo si več dialoga, čeprav nas nekateri želijo prepričati, da se z ljudmi drugačnega političnega prepričanja pač ne smemo pogovarjati. To naj bi bilo namreč znamenje šibkosti in dejanje izdaje. Kakorkoli gledamo na naše nasprotnike in se z njimi ne strinjamo, se moramo zavedati, da bomo morali skupaj z njim živeti v isti državi, zato je dialog edino orodje, ki pelje do sprave. Svoboda, pravičnost in varnost so tri temeljne vrednote krščanske demokracije. Te tri ključne vrednote smo imeli v mislih pri svojem delovanju ves čas,
Zato zavračam kritike vseh tistih, ki nam očitajo, da smo se odpovedali svojim temeljnim vrednotam. Nikoli. Naš temeljni program, tale program, ki je bil sprejet 28. novembra 2009, je še vedno temelj našega delovanja in še vedno drži. Naj vam preberem samo dva stavka iz pete strani, ki pravita. Vlogo države in javne uprave vidimo predvsem v zagotavljanju storitev državljanov, njeno poseganje v posamezne družbene podsisteme pa mora biti omejeno na najmanjšo možno mero. Zdravo in uspešno gospodarstvo je prvi pogoj za razcvet in blaginjo naše države. Točno na teh vrednotah in v skladu z našim temeljnim programom smo pripravili tudi naš gospodarski program, ki so ga ekonomisti in drugi strokovnjaki ocenili kot najboljšega in najbolj dodelanega. V našem programu smo se zavezali za nižjo obdavčitev dela, ker imamo v Sloveniji eno najvišjih obdavčitev dela na svetu. Zavzeli smo se za enostavnejše postopke, ker so v Sloveniji stvari tako zbirokratizirane, da nam podjetniki bežijo iz države. In seveda zavzeli smo se za odprto gospodarstvo, ker ne živimo na izoliranem otoku. Zakaj bi se torej morali sramovati ukrepov, ki edini lahko ustvarijo delovna mesta? Zakaj bi se sramovali ukrepov, ki so jih podprli mali in srednji veliki podjetniki? Jaz jih ne sramujem. Najodločneje zavračam, da gre za neoliberalen program, gre za klasičen krščansko-demokratski program, za katerega je značilno, da se socialna varnost zagotavlja z delovnimi mesti. Ampak zanimivo je naslednje, da so v zadnjem času najbolj napadali naš gospodarski program desni mnenjski voditelji, očitajo mu premajhno socialno naravnanost. A res? Vprašajmo se, zakaj nas desni mnenjski voditelji prepričujejo, da program, ki je deloval leta 2004, ni dober tudi leta 2014. Ne pozabimo, da je bil prav dr. Bajuk doslej edini finančni minister, ki je državljanom znižal davke. Zaradi njegovega dela so imeli državljani na koncu mandata v svojih žepih več kot milijardo evrov več denarja. Občutek imam, da smo s svojim gospodarskim programom začeli pomembno posegati v volilno telo druge stranke, zato klice po bolj socialnem programu vidim kot krinko za ustavljanje krščanskih demokratov. Vprašajte se, kaj je najboljša socialna politika? Tista, ki daje nova delovna mesta. Prav takšno ponuja Nova Slovenija. Zakaj bi torej takšna politika bila premalo socialna? Na drugi strani nas levi mnenjski voditelji prepričujejo, da je državno lastništvo v nacionalnem interesu. Vprašam vas, v čigavem nacionalnem interesu je, da državna podjetja, ki naj bi bila vredna več kot 10 tisoč milijonov evrov, 10 milijard, v državni proračun preko dividend plačajo manj kot 50 milijonov evrov. Donosnost državnega premoženja je izjemno nizka. V čigavem nacionalnem interesu je torej, da preko sponzorskih, svetovalnih, odvetniških in drugih pogodb iz državnih podjetij na privatne račune vtekajo milijoni. Če bomo še naprej ustrajali na takšnem nacionalnem interesu, bomo ustrajali na nadaljnem oškodovanju državnega proračuna in izgubi obstoječih delovnih mest. To je za krščanske demokrate nesprejemljivo. Zato v primeru državnih podjetij zagovarjamo iskanje odgovornih lastnikov. Odgovorni lastniki pa so tisti, ki imajo denar in vizijo, kako bodo ohranili delovna mesta in vlagali v razvoj podjetja. Ne pozabimo, bistveno, v naravi ljudi je, da so s svojim premoženjem vedno bolj pazljivi kot pa skupnim. Slovenija potrebuje spremembe. Če želimo spremeniti Slovenijo, pa moramo najprej spremeniti sebe. Spremeniti moramo način našega razmišljanja. Margaret Thatcher je nekoč rekla, citiram, pazi, kaj misliš, ker tvoje misli postanejo besede. Pazi, kaj govoriš, ker tvoje besede postanejo dejanja. Pazi, kaj počneš, ker tvoja dejanja postanejo tvoja navada. Tvoja navada so tvoja usoda. Tako nam je Margaret Thatcher želela povedati, da je izjemno pomembno, kako se lotimo stvari. Če ne verjamemo sami vase, potem ne moremo pričakovati, da bomo navduševali druge.
Ambicioznost zato ni nekaj slabega, ampak nekaj nujnega, če želimo spremeniti Slovenijo. Naš cilj mora biti zmaga Nove Slovenije, krščanskih demokratov. To je namreč edini način, da spremenimo Slovenijo. Nekateri, tudi v tej dvorani, temu cilju pravijo sanje ali celo nepotrebno izzivanje večjih strank. Odgovarjam jim. Če nimamo sanj, potem ne bomo nikoli dosegli velikih ciljev. Zato si ne dovolimo prepričati, da smo neka majhna obrobna stranka, ki zaradi svojega pridevnika krščanska ne more navduševati širšega kroga ljudi. Zakaj lahko stranke s istim pridevnikom krščanske zmagujejo v Nemčiji in na Nizozemskem? Vprašajmo se, v čem so naši doktori slabši v primerjavi z doktori drugih strank? V čem je naše intelektualno jedro slabšo od drugih strank? Zakaj z istim programom, kot ga imajo nemški in nizozemski krščanski demokrati, ne bi mogli navduševati tudi Slovencem? Vse je v naših glavah. Če so doslej lahko zmagali trije demokrati, liberalni, slovenski in socialni, zakaj ne bi morali zmagati tudi krščanski? Če smo lahko doslej dali dva predsednika vlad iz naših vrst, Lojzeta Peterleta in dr. Andreja Bajuka, zakaj ne bi mogli dati še tretjega? Ampak za uresničitev naših ciljev moramo združiti tradicijo in modernost. Ne pristajamo na vloge, ki nam jih dodelujejo drugi, ampak si sami določimo vlogo, ki jo želimo živeti. Krščanski demokrati živimo za boljšo Slovenijo, pod vodstvom Ludmila Novak smo očitno na pravi poti. Na koncu pa še zelo kratek odgovor na vse napade, ki sem jih deležen v zadnjem času. Na moj račun so bile izrečene številne laži. Postal sem predpražnik, v katerega si je priročno brisati umazane čevlje. Moje ime vpletajo v najbolj nemogoče in neresnične teorije zarote. Ampak kdorkoli je zavezan resnici, vsa dejstva lahko preveri pri meni, glavnem tajništvu, kateremkoli drugem človeku. Tisti pa, ki slepo sledijo novinarskim zapisom, zgolj pomagajo pri širjenju laži, ki so zgolj orodje za uničevanje Nove Slovenije. Verjamem, da je naša zavezanost resnici mnogo močnejša od volje tistih, ki želijo spletkami in intrigami škondovati slovenski krščanski demokraciji. Drage članice in člani, Slovenija je prelepa, Slovenija ima dobre ljudi. Krščanski demokrati pa imamo voljo in znanje, da Slovenija ponovno zasije vsem svojem sijaju.